Dragi prijatelji, če damo Boga na prvo mesto v svojem življenju, so zagotovo se stoji na pravo mesto. Hvala Jezus in Marija, tokrat sem v škofiji Koper, v župniji svetega Štefana v Vipavi, to je v Vipavski dolini. In lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Alojsa, Bog vas živi in sem vesel, da ste prav na želju naših gledalcev, da je pot poti v tej njihovi domači oddaje pot poti. Lepo pozdravljam. Lepo pozdravljam tudi vi, naše cerkve. In pozdrav vsem gledalkam in gledalcem. Pa da bi vas na početku prosil, če bi se na kratko našim gledalcem predstavili. No, moje ime je uradno Alojz, drugače pa se zmedaj predstavljam kot Lojze Furlan. Doma sem prav tukaj blizu, Lokavec pri Ajdovščini, 15 km proč, tako da sem zdaj 3 leta v tej župniji blizu domu. Prej sem bil pa več ali manj večino časa v Istri. Začel sem, prvo moje delovno mesto je bila služba kaplana v Izoli. Potem sem bil škofov tajnik, potem sem šel za župnika v Loko in Divača na Kras. Potem so me poklicali spet v Koper za škofijskega ekonoma in ravnatelja škofijske gospodarske uprave. Hkrati, ko sem pa to službo opravljal, sem postal najprej za eno leto oziroma pol leta nadomestni župnijski upravitelj v Marezigah. Potem sem pa kar ostal in nekaj časa obe službi opravljal, potem pa samo še službo župnika v Marezigah kar 13 let. Lepo. Kakšen je pa utrip župnije svetega Štefana v Vipavi? No, Vipava je po svoje zelo zanimiva župnija. Moram reči, da je kar precej verna in to tradicionalno verna. To pomeni, da ljudje pogosto in redno prihajajo k maši kar v velikem številu
kar je gotovo en prijeten občutek za župnika, ko pride relativno veliko cerkev in da je v nedeljah polna. Tudi v tednu je kar lepo število ljudi pri maši. Tudi drugače je župnija precej aktivna, imamo več zborov, razne skupine, ki so aktivne. Tako da, ko smo sedaj sestavljali nov župnijski svet, smo ugotovili, da več kot polovico članov, če rečemo, da naj bi da bilo idealno število za župnijski svet 25, več kot polovica jih je takih, ki so tam ali po službeni dolžnosti ali pa kot predstavniki določenih skupin. Pravi, je to kar pestro in teh skupin je veliko. Poleg tistih klasičnih, standardnih, imamo tukaj še skupino za pomoč in sodelavce, prostovoljce v domu. Potem, jasno, molitvena skupina, Caritas, ne, to so te zelo živahne in dejavne. Več pevskih zborov imamo, mešani, mladinski, dekliški, no, dekleta so v tem mladinskem zboru pretežno. Poskušamo, da bi še kakšen fant se odzval, zdaj zaenkrat jih je zelo malo, samo ena mislim, da. Potem sta dva otroška zbora, moški zbor, ne, tako da je to kar pestro. Na pevskem področju in to se kar potem zakonska skupina. Tudi čistilci pa ministranti. Jo, ministranto, ja, je kar načetica, ko pride vsi. Tukaj v Ipavi imamo še eno posebnost, ki jo drugje nisem slišal, srečal. Tudi ima eno posebno ime, deplirniki se imenujejo. To so kot podvojeni strežniki, bi duplo, dvojno, morda iz tega ne vem še točno razložiti. Ampak pri slovesnih mašah so ogrneni škrlatne plašče, svečnike v rokah in v tistih trenutkih, ko je pomemben dogodek maše, se pravi slava, veroizpoved, povzdanje, če naš, stojijo strumno s prižganimi svečami, zadej za obhajilno mizo in to potem v sprevodu pridejo skupaj, odidejo skupaj s somašnikom in strežniki. In tako da je to ustvarjeno slovesno vzdušje teh praznikov, ne. Tako da je takih nekaj drobcev, no, zdaj. Lepo, lepo, kot se vidi, župnija zelo živahna, živa. Kdo bo še pomagal pri pastoralnem delu v župniji? No, to so najprej katehisti, ti katehistinje, potem duhovni pomočnik in člani župnijskega sveta, leta in voditelji teh skupin. Ki so pravzaprav desna ruka župnika. Ja, praktično to. Ja. Imate še tudi dve podružnici cerkvi v vaši župniji Vipava, pa bi vas morda prosil, da jih predstavite. Ja, ja. Prav kot podružnica, res v tistem klasičnem pomenu, je cerkev na Gradišču, ki ima svojo skupnost, vaško skupnost in ti moram reči, da prav lepo skrbijo za to cel. Tako da je urejena, da vse potrebne stvari tudi nas gospodarsko, da so poskrbljene. Res živijo kot ena duša. Ko smo dve leti nazaj popravljali streho, je izvajalec del bil prav presenečen. Rekel, še nisem srečal kraja, ker bi ljudje tako z eno dušo pomagali pri delih. Jih je prav pohvalo, ni od tukaj, ne, je z Bistriškega, tako da ni nekje na
lokalna simpatija, ne, ali pa karkoli, da bi se hotel nekaj komu prikupiti, ampak je to občutil in opazil in izrazil. No, in dobro, na tej podružnici je maša enkrat na teden in potem ob praznikih tiste cerkve. Potem tista ima tudi lastno pokopališče, tako da pogrebi so tam, pravkar sem prišel z enega pogreba. Za ljudi, ki tam živijo, so tudi tam pokopani. Drugače drugih pastoralnih aktivnosti pa ni. Razen če štejemo sem miklavževanje, ki je že eno tako tradicionalno, ko se odrasli predstavniki vaške skupnosti oblečejo v miklavža in spremstvo in potem grejo od hiše do hiše in pozdravijo in kakšna darila, pila prinese ali karkoli, tako da doživljajo to kot vas ta dan posebej. Lepo, lepo. Imate pa še tudi verjetno tudi vlogo pri vipavi tole na svetišče? No, to je tudi, ja, to je pa druga, rekli, podružna cerkev, čeprav ni samo podružnica, ampak je to romarska cerkev. Tam pa nima, da bi rekel, lastnega občestva, ker naselje že spada, ki je v neposrednji bližini, že spada pod župnijo Budanje, razen nekaj hiš, ki so pod Vipavo. Drugače pa je to kar velika cerkev za naš kraj, zgodovinsko zelo pomembna. Spomini segajo še v čas Teodozija in prav iz tega razloga naj bi tam stala cerkev, ker po izročilu in tudi v zgodovinskih poročilih se je na tem polju bila odločilna bitka za prevlado Teodozija ali njegovega nasprotnika. In tukaj je potem z Božjo pomočjo premagal poganske Rimljane. On je bil takrat že v Carigradu in je pač na ta način utrdil svojo oblast in s tem seveda tudi krščanstvo. No in po izročilu naj bi v zahvalo postavil to cerkev. Prvi zgodovinski viri pa poročajo tam po letu 1000 naj bi bila zgrajena, potem je tudi povečana in opredelana in tako, kot se je pač to zgodovino dogajalo. Ne? No in zdaj imamo tam predvsem romarske in dejavnosti, ki so za širše območje. Tukaj imamo enkrat na mesec v poletnem času tako imenovane shode, ko se dobivamo z vseh župni, dekanije in še širše okolice prihajajo k tem popoldanskim shodom, ki vsebuje priložnost za spoved, mašo z govorom in litanije Matere Božje in blagoslov. Zdaj razmišljamo tudi o tem, da bi vsaj enkrat v letu ponovno uvedli tudi procesijo, ki je bila še nekaj let po vojni pri vsakem shodu procesija z Marijinim kipom. Potem se je to zaradi razmer opustilo. Zdaj pa bi radi, no, to sem vsaj enkrat na leto obnovili kot spomin, pa tudi kot sporočilo našim prihodnim rodovom in ljudem sedanjega časa. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Da nam sonce vsak dan sija in ogriva nam življenje, razsvetljuje po vseh tistih,
te išče jo Gospod. Za vse zvezde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre, hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi, hvala ti, o moj Gospod, in njih na vsem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani. Za pogubne v utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir jim, o Gospod, hvala ti, o moj Gospod, oživljenje zvečeri se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. In za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, tvoj dan je vsem ljudini, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in po meni sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Kdo je pa bil mučenec, sveti Štefan? Sveti Štefan, zavetnik naše župnije in te cerkve, ga poznamo iz apostolskih del kot prvega mučenca. Vemo, kako je kot diakon pomagal apostolom in kako so ga judje zaradi sovraštva do Jezusa kamnali. Na freskah v prezbiterju je njegov življenjepis v kratkih slikah prikazan. Najprej kako posluša apostole, kako deli miloščino kot diakon, kako posvetijo diakona. No? In potem na drugi steni pa mučeništvo, ko mečejo kamne v njega, on pa moli, gledajte, vidim nebesa odprta in sina človekova sedečega na Božji desnici. In potem, preden umre, Gospod ne prišteva in tega greha po Jezusovem zgledu, reče, kar je tudi za nas zgled. A potem pa glavna slika, spet prezbiterjev čisto na sredini, pa kako angeli nesejo Štefana v dušo nebesa in potem dejansko vidi tudi, oziroma je prisoten, je deležen tega, kar je prej samo videl. Ne samo, da vidim nebesa odprta, ampak tudi pride
v ta odprta nebesa in je deležen tega, kar Jezus obljublja vsem, ki bodo vanj verovali. Pa ste nam tudi zaupali, da imate tudi zelo zanimiv Božji grob. Ja, to je pa tudi ena zanimivost tukaj v naši cerkvi. Sicer je samo v tistem velikem tednu, oziroma tridnevju, postavljen, ampak celo stransko kapelo srca Jezusovega se obleče v panoje, ki so poslikani in ustvarijo potem tak prostor Božjega groba. In je to zelo lepo in veličastno in je prav zanimivo. In ko človek moli tukaj, te slike in ta oprema nagovarja, tako da še bolj zbrana lahko doživlja tiste skrivnosti, ki jih v molitvi premišljuje. Verjetno je to tudi za otroke zanimivo, ne? Ne samo ja, za odrasle. Ja. Zdaj, ne vem, ko gledajo vsa leta, to se jim zdi že čist samoumevno, ne? Vem pa, kako sem jaz pogledal, ko sem prvo leto, ko sem prišel sem za župnika, ko sem to videl in sem obstal, wow, to pa nekaj veličastnega. Ne? In verjetno tako na enak način nagovori tudi vse ostale, ki prvič pridejo v to cerkev in to vidijo. Pokloni za te misli, ki ste podelili z našimi gledalci. Mladina kot posod drugot. Ni, da bi, da bi bilo tukaj kaj drugače, drugačne zakonitosti. Posod se vidi, kjer starši zvesto ustrajajo v svoji veri in tega ne jemljajo ohlapno ali varnostjo. Ki niso samo na zunaj kristjani, ali samo kristjani zaradi tradicije, ali zaradi obredov, ali česarkoli, ali pa kristjani, ki prejmejo samo krst, obhajilo in birmo in potem vidijo cirko samo še pri pogrebu. Tam so tudi zvesti in prihajajo in k maši in sodelujejo v raznih skupinah in drugih župnijskih dejanjih. Ker je pa družini to krščanstvo ohlapno, samo navidezno, potem tudi mladi firmi jih ni več. Doskrat rečem, ko vzgajamo otroke v veri, ni dovolj, da jih na verskih resnic. Naučiti jih moramo ljubezni do Boga in pripravljenosti na služenje Bogu. In starši, ki tega niso naredili, se pravi, da bi naučili otroke ljubiti Boga in mu služiti, so svojo nalogo krščanske vzgoje pomenkljivo opravili. To ste nam zelo, zelo lepo povedali. Preko Marije pridemo k Jezusu. Smo Slovenci še Marijin narod? Ja, to je fazi. Skoraj težko odgovoriti, glede na določene dejavnike, ki se v javnosti in v družbi in konc koncev tudi v politiki pokažejo, je zelo v kakšnem sorazmerju smo Marijin narod. Gotovo smo Marijin narod, ker dokler je tisti kvas, se pravi tisto jedro,
peščica, vsaj peščica ljudi, ki se Mariji posveča in posveča Mariji, celoten narod, smo tudi mi Marijin narod. Samo koliko je pa v tem Marijinem narodu ranjenih duš, duš, ki jih je greh okužil, še zmeri smo kristjani, del Kristusovega telesa, ampak ali smo zdrav del, ali smo pa ranjen del, to je vprašanje, ne? In prav ta kopja, kot se sedaj lomijo ob družinskem zakoniku, bodo precej pokazala, ali pristno in zvesto Marijini otroci, ali smo si začeli, tako kot Adam, že pisati zakone in kaj je prav in kaj narobe po svoje. Po Božji previdnosti daje pot poti prehaja tudi do tistih, ki še niso spoznali Božje ljubezni v domove, pa je tudi prav, je molitev, obisk svete maše za družino potreben. Nedvomno. Prav zlasti družinska molitev, dobro, sveta maša kot jedro, kot izvir, kot vir Božjih milosti. Vedno pravim, da biti kristjan, oziroma s tem, ko hodimo k maši, da smo pokazali svoje krščanstvo. Biti kristjan pomeni biti dober človek, biti človek, izvajati dela ljubezni. Po njih delih jih boste spoznali, ne po tem, kolikokrat so bili pri maši. Ampak, da dobri, da lahko odpuščamo človeku, ki nas je ranil, prizadel, ponižal, to je pa brez Božje pomoči težko. In zato rabimo molitev, zato rabimo mašo, da se pri tej maši okrepčamo, da zmoremo potem stopiti k človeku in mu ponuditi roko v spravo. In tudi, če odkloni, da mu mi v svojem srcu odpustimo. Tudi, če nas ne prosi odpuščanja, da v svojem srcu odpustimo. In zato je maša pomembna in potrebna kot človekova hrana, kot okrepčilo, kot tisto, kjer človek sploh prejme moč, da svoje krščansko poslanstvo lahko izvršuje. Enako molitev, to je hrana za družino. Z molitvijo dihamo Božji zrak. Če rečemo, da je ozračje, v katerem živimo, zastrupljeno, to pomeni, da televizija, ki jo gledamo, usiljuje zastrupljene misli in ideje. In edino z molitvijo potem dihamo tisti zdravi zrak. In družina, ki ne moli, ne diha zdravega zraka. In diha samo tistega zastrupljenega. In ni čudno, da potem so tudi odnosi zastrupljeni. Zato je nujna molitev v družini, ker ta poveže družinske člane ne samo med sabo, ampak tudi z Bogom in tudi z občestvom izven družine.
Kdaj imate pri vas svete maše in kdaj se lahko Romani ogledajo to vašo lepo cerkev, morda tudi pomolijo? No, v cerkev lahko pridejo kadarkoli čez dan, ker imamo vedno odprto od jutra do večerne maše. Če želijo pogledati cerkev v logu, potem prej pokličejo in se dogovorimo, kdaj bi to pogledali. Ker tam je pa zaprto, ker je bilo oddaljeno. Tako da vedno dobrodošli, če ne morem sam, da bi odprl tisto cerkev v logu, pa krejal Mežnar ali kdo drug. Tukaj pa lahko vedno. Svete maše pa imamo tukaj vsak dan zvečer ob 6. uri, ob sedah tudi zjutraj ob 7. ob 6. zvečer, seveda. V nedeljah so maše ob 7. zjutraj in ob 10. V nedeljah popovdne imamo ob 14.30 tudi popodansko pobožnost, Rožni venec, litanije in blagoslov, zdaj v postnem času križev pot. Pa tukaj še ena znamenitost tukaj v Vipavi. Po poti do podružne cerkve na gradišču so kapele križevega pota, 14 kapel, 14 postaj. In dvakrat v postnem času imamo križev pot v teh postajah. In tam tudi radi pridejo tudi od drugod romari in pogledajo še kakšno drugo cerkev, se stavijo še kaj druge. Potem pa en od pobožnosti v tem romanju je pa tudi križev pot, ki ga zmolijo po tej poti. Spoštovane gledalke, ko ste slišali, če boste po romanju na Sveto Goro, vas, gospod župnik, lepo vabi, da obišnete tudi tole lepo župnijsko cerkev svetega Štefana v Vipavi, morda pomolite, pa morda tudi, če je dobri Bog da, se srečate z bodo župnikom, pa vam še kaj več pove o cerkvi, kot je možno v tej toku te oddaje. Kaj bi pa položili na koncu, na srce našim gledalcem, oddaje pod poti? Toliko stvari je, da je težko za izbrati prvo eno misel, ampak poziv bi tisto, kar sem že v misli enkrat omenil. Ko govorimo o tem, a smo verni, a nismo verni, premalo je samo priznavati, da Bog je in poznati in priznavati verske resnice. Jaz včasih rečem, to Satan ovlada bolj kot mi. Ve, da je Bog, pozna verske resnice boljši kot katerikoli teolog, ampak še zmeraj je uporni angel. Zakaj? Ker je v nekem trenutku rekel, ne bom služil. In pri tej odločitvi ustraja in zato je uporni angel. In človek, ki ni pripravljen služiti Bogu, gre po njegovi poti. Nažalost, je to dejstvo. Zato, kdor želi biti res kristjan in hoditi za Kristusom, se mora truditi, da je v življenju služabnik, kot je bil Jezus Kristus, da služi Bogu v polnosti. In to je vera, da ljubimo Boga, da mu zaupamo in da mu služimo. Gospod župnik, ja se vam zahvaljujem za pogovor, plemenite misli, ki ste podelili z našimi gledalci. V življenju vam želimo obilo Božjega blagoslova, vse dobro in naj vas dobri Bog povrne v večnost za vse tisto dobro, kar poskušate narediti tudi temu malemu človeku pokloni. Hvala vam. Lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem. Sam še dopolnim to misel odprej.
kot kristjani se poskušajmo truditi in se vedno odločati in se vprašati, kaj bi zdaj v tem trenutku naredil Kristus. In to živimo in to naredimo. Pozdrav in Bog vas blagoslovi. Posledili pa se bomo z vipave, z tistim že morda pozdravljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija do naslednjega snidanja v vaši domači oddaji Pot poti. Hvala Jezus. Sonce vsak dan sije in ogriva nam življenje, razsvetljuje pot vseh tistih, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvezde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre, hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi, hvala ti, o moj Gospod, na vsem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani. Za pogumne v utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir jim, o Gospod, hvala ti, o moj Gospod, ko življenje začeli se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. I za našo sestro smrt, i odčutim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dar je vsem ljudi, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in pomenim sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod.